Živjo, Aljaž pa z vami in dobrodošli v novi epizodi Lidlove Vitalnice. Pridite malo bližje. Danes sem za svojo turo izbral nekako bolj popularno destinacijo. Šel sem na Tolsti vrh, od avta sem nadaljeval po poti proti Kriški gori. Pot je dobro markirana, vmes imaš ogromno klopc, kjer se lahko spočiješ, malo kaj prigrizneš, kakorkoli. Vmes imaš tudi jaselce, trenutno še postavljene. Pot je dobro markirana in je absolutno primerna za družine, otroke, za kuške. Vzame nam nekje uro pol recimo do Kriške gore. Od Kriške gore potem nadaljujemo naprej po Lebenu, kjer sem nadaljeval jaz, in pridemo do Tolstega vrha. No, na tem grebenu se najde še kaj leda, ker je dobro kojena pot, se je naredil led in zato bi priporočal uporabo, da res čudujem vsaj za sestop, ker je kar malo trikino. To je to, zdaj pa čas za malco. Sem jo pozabil na hrbniku. Dreams all fade away. With my dreams all fade away. As long as you are with me, there's nothing else that I need, and I know I'll be okay if my dreams all fade away. But if my dreams come true. To je to. Jaz z današnjim vlogom danes zaključujem. Prednji bom ostal ga novega subscriberja, tako da kliknite dol na subscribe, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Ciao!